Gospod Janez Janša, politika je po definiciji opravljanje skupnega dela za ljudi. Ampak vi, gospod Janša, niste bili nikoli samo predsednik Vlade, vedno je bil vaš cilj popolna oblast, privatizacija države. V prvi vladi s tajkuni, v drugi s slabo banko, sedaj pa kar neposredno s kriminalnimi združbami. Pohodno oblast so vam že v 90-ih financirali orožarski posli. Seveda to ne bi bilo mogoče brez desetletij prelomljenih obljub, privatizacije in bede v režiji politične sredine. S svojim ravnanjem in politikami je ljudi razočarala in ustvarila popolno gojišče za teorije zarote skrajne desnice, pogosto kar v sodelovanju s SDS. A prav SDS želi doseči oblast z vsemi sredstvi. Privatizacija države za zasebne interese, nelegalna in legalizirana korupcija je pod SDS postala tako glavno sredstvo kot cilj vladanja. Včasih ste še nekako ravnali v rokavicah, sedaj svojega kriminala in povezav niti ne skrivate več. Vaš davčni svetovalec, gospod Janša, je razvpiti goljuf Rok Snežič, vaš arestantski cimer iz Doba in eden največjih davčnih dolžnikov. O njem lahko beremo, da je v predkazenskih postopkih tako pri nas kot v Bosni in Hercegovini, no, bosanske oblasti so ga zaradi ogrožanja nacionalne varnosti pred novim letom celo izgnale v države. V Bosni izgnan, v Sloveniji pod Janezom Janša pa kar svetovalec predsednika Vlade. Nedavno ste za dobavo hitrih antigenskih testov sklenili milijonski posel s podjetjem Majbert Pharm. Direktor in solastnik Klemen Nikoleti s sodelavci je tesno vpet v mednarodno mrežo osumljeno pranje denarja. Preko bančnih računov v Bosni, Sloveniji, Švici, Avstriji, na Slovaškem, Cipru in na Madžarskem je od leta 2016 do danes obrnila kar 22 milijonov evrov. V njej je ključno vlogo spet odigral Rok Snežič. Končni prejemniki denarja iz mednarodne operacije, ki od leta 2017 preiskujejo organi v Avstriji, Sloveniji in Bosni, so vaši dolgoletni sodelavci in ljudje iz vašega kroga. Med drugimi Jerneja Soto, Darko Šmit, Gregor Jeza in seveda Rok Snežič. Nalogo dvigovanja denarja in vročanja gotovine Snežiču je med drugimi igrala tudi Dijana Đuđić, od katere si je vaša stranka SDS sposodila 450 tisoč evrov. Pogodbo ste podpisali vi, Janez Janša, osebno. Snežič je imel prav, ko je dejal, Janez Janša je biznismen. Res je, gospod Janez Janša, vi niste politik, vi ste biznismen, ki se že v tretje poskuša sprivatizirati državo. Vodite jo kot zasebno podjetje za zasledovanje lastnih finančnih interesov in finančnih interesov svojih pajdašev. Kriminalne združbe prežijo na šibke in se organizirajo, hranijo iz njihovih stisk. Gospod Janša, zakaj z njimi sodelujete, namesto da bi jih preganjali? Zakaj oblast predajate v roke kriminalnim združbam? Predsednik Vlade, imate besedo. Ja, zdaj ne vem, ali to jemljem resno, ali ne, ampak glede na to, da opravljam tudi funkcijo ministra za zdravje, se bom pozanimal pri pristojnih institucijah, kako pomagati takim, ki trosijo takšne nebuloze. Hvala lepa. Lepa. Miha Kordiš, imate besedo za zahtevo za dopolnitev odgovora. Hvala, predsednik Državnega zbora. Maske in ventilatorji, hitri testi in še kaj so v resnici samo vrh ledene gore. Ne preseneča, da gospod Janez Janša na neprijetno vprašanja ne želi odgovarjati. Orožarski posli v 90-ih, tajkuni za časa prve vlade Janeza Janše, slaba banka za časa druge vlade, sedaj pa kar neposredno sodelovanje s kriminalnimi združbami. Pri tem se gospod Janez Janša ozoruje po najslabših praksah iz Poljske, Madžarske in Srbije, še posebej mu je blizu veliki brat Viktor Orban. Kako daleč to odkrito koketiranje z organiziranim kriminalom gre, prav na primeru hitrih testov lahko najbolje vidimo. Direktor in solastnik Majbert Pharm, ki je te hitre teste dobavile, je Klemen Nikoleti. Ta človek je odigral pomembno vlogo tudi v kriptopiramidni shemi Boreal, v kateri je izginilo več milijonov evrov denarja vlagateljev. Bil je prokurist slovenske podružbice Boreal Holding, enega od dveh britanskih podjetij, ki sta bili v ozadju te sheme. Zdaj pa pazite.
To je ustanovila in vodila gospa Jelena Sladojević, ki je bila zadolžena za to, da je odpirala račune v tujini, nanje prejemala milijonske zneske, potem ta denar dvigovala v gotovini in po ugotovitvah Bosne in Hercegovine ta denar izročala Roku Snežiču, sedajšnjemu davčnemu svetovalcu predsednika vlade Janeza Janše. Enako vlogo kot navedena gospa Sladojeviča je v tej mreži imela po ugotovitvah preiskovalnih organov tudi Dijana Đuđić, s katero je vaša stranka, gospod Janez Janša, podpisala pogodbo o najemu 450 tisoč evrov. To pogodbo ste podpisali vi. Zato ponavljam svoje vprašanje v upanju na pošten odgovor. Zakaj kriminala ne preganjate, ampak se po njem zgledujete enako, kot se po njem zgleduje Viktor Orban? Zakaj državo privatizirate, namesto uporabljate kot skupno dobro za podporo ljudem? Hvala lepa. Predsednik vlade, imate besedo. Ja, spoštovani predsednik državnega zbora, k prejšnjemu odgovoru na podobno vprašanje lahko dodam samo to, da gre očitno za urgentni primer. In da bom preveril, če imam v svoji kliniki v Avstraliji še kaj prostora na oddelku. Bravo.